Izbiramo najlepši veseljakov balkon. Balkoni spet sijajo v pisanih barvah. Ljubiteljice in ljubitelji cvetja so preteklo pomlad skrbno zasadili balkonska korita. Zato se mnoga okna slovenskih hiš in stanovanj bohotijo z vodenkami, pelargonijami, petunijami in drugimi rastlinami. Na radio in televiziji Veseljak se ponovno veselimo akcije, v kateri izbiramo najlepši, najbolj cvetoč, poseben in unikaten balkon, zasejen s cvetjem ali drugimi rastlinami. Lani je lenta najlepšega balkona pripadla Nataši Zupanc, ki domuje v okolici Šentjurja. Na zmagovalni balkon je posadila petunije, okrasno travo in kot pravi sama tudi milijon zvončkov. Kaj pa nagrada? Pod njenim balkonom so pod oknico zapeli priljubljeni Erosi. Nagrado pa je prispeval tudi pokrovitelj akcije, vrtni center Gašperlin. Tak balkon je treba rože zbrati, imeti vkus za razporeditev, za celo leto, mislim, celo poletje, pa treba kar dosti zdržati. Pod Natašinim balkonom se je odvila prava popodanska zabava z Erosi, Veselkom, našo ekipo ter z vsemi tistimi, ki so prišli občudovati Natašin balkon. Kako pa bo letos? Še do konca avgusta imate čas, da prijavite svoj cvetoči balkon preko elektronske pošte na info@veseljak.tv. Dodajte kratek opis in fotografije. Morda prijavite balkon vaše sosede, prijateljice, mame ali babice. Zakaj ne bi usrečili? Zmagovalca ali zmagovalka čaka čudovita nagrada, pokrovitelja akcije, vrtnega centra Gašperlin. Pod najlepšim balkonom pa bodo leto zapeli Quattro Pirci. Čudovito cvetoče balkone v našem uredništvu že nestrpno pričakujemo.